glavni namen traktorijade je predvsem druženje domačih kmetov in traktoristov z tistimi, ki pridijo od drugod. Tretja traktorijada je že dokaz, da je prerasla v nekaj več in da ljudje domači, kot tudi iz drugih krajev, cenijo in so jo vzeli za svojo. Domači kmetje so tudi izvedli več demonstracij, oranje njive, brananje, sajenje koruze, sekanje drv, mulčenje brežin. Za naslednja leta imamo v plani traktorijado vsekakor organizirati, po možnosti tudi še kaj dodati, predvsem v kulturno-zabavnem programu, kajti v tem programu razstav in demonstracij smo kar uspešno pričeli lansko leto in letošnje leto, moramo pa traktorijado nadgraditi še z bolj bogatim kulturno-zabavnim programom. Imamo, da je rokav nagrada in na koncu tuže dobijo nagrado. Bravo. Super je. Malo so težje igre kot prva leta. Hvala lepa za tole pesmico. Ja, mislim, da je udeležba opravičila svojo težo. Tako da tudi tekmovalci so pokazali svojo moč. Tudi traktoristi. Glasba je odlična, hrana, pijača, enkratna. Da pride več traktorjev, da vsi prepeljejo svoje traktorje, da se pokažejo, da se kakšni novi stiki, mogoče kak nov nakup. Traktorijada je za krajevno skupnost Radovica velik dogodek in bi obenem tudi rad se zahvalil vsem sponzorjem, vsem donatorjem, ki so nam pomagali, da je traktorijada uspela. Obenem bi pa tudi poklical za naprej, za v bodoče, da nam pomagajo in da se najde še kakšen novi sponzor ali v kakšni obliki, da nam kdo kaj pomaga ali donira. Večeras je naša krška, večeras se vino pije. Nek se igra, nek se biva, jer ko ne biva, daj za peštu mi je. Večeras je naša pešta.